prvi nagovor predsednika vlade Marjana Šarca svojemu ljudstvu. Spoštovane državljanke in državljani. Spoštovane državljanke in državljani. Z današnjim dnem, z današnjim dnem se začenja novo obdobje v naši domovini. Za krmilom se je znašla nova generacija, ki bo stopala po svoji poti brez kakšnega vpliva stricov iz ozadja. Štela bodo dejanja. Danes so dovoljene sanje, jutri pa je nov dan. Hvala. Hvala. To je to. To je to. Ne tega. Ne tega. Pozab. Pozab. Dobro jutro. Kaj fajn.